ter odgovarjati na potrebe pristnega odrešenskega oznanika mladim. Prosim, da sliši nas. Gospod, cerkev si postavil za luč narodom, naj še zlasti po svetniških vplivih služenja v Bogu prinaša zveličanje vsemu stvarstvu. Prosim, da sliši nas. Trojedini Bog, vse nas kličeš k delu za nebeško kraljestvo. Pomagaj nam, da bomo vredni tvojih obljub in blagoslova. Prosim, da sliši nas. Gospod Jezus, še zlasti starejšim si mnogokrat edina opora in tolarka v njihovih tegobah. Prosimo te, na stiske in težave vseh starejših v našem župnijskem občestvu, da bi jim vedno znali velikodušno pomagati. Prosimo te, sliši nas. Dobri Jezus, prosimo te za vse družine, ki živijo v pomankanju in trpijo krivico današnjega časa. Daj jim moči, da bodo zmogli prenesti težo in ti jo darovati. Prosim, da sliši nas. Gospod, spomni se vseh naših krajnih, ki so se naših srečanj radi in redno udeleževali. Naj nas tolaži upanje, da so dosegli mir in popolno srečo v družbi angelov in svetnikov. Prosim, da sliši nas. Vse tiste, ki jih nosimo v svojih srcih, po Kristusu našem Gospodu. Amen.